Zadnja leta je rekreacija v mojem življenju še dalje bolj prisotna, če dalje več mi pomeni, bolj se počutam, zbistrim si misli, sploh pa odkar imam tole krasno uro Garmina, grem to krajš v naravo, teč, zato ker imam ves čas tudi neko motivacijo, enega osebnega trenerja. Moram se pohvaliti, da sem letos skoraj za sekundo zboljšala čas na kilometer in s tem dobivam neke nove razsežnosti v samem športu in teku in tako naprej. Odkar sem na uri odkrila intervalne treninge, se je moj trening, moj tek zelo izboljšal. Prej si sploh nisem predstavljala, kaj so to intervalni treningi. In potem enkrat, ko sem ugotovila, da lahko vse noter vneseš, ne, da 5 minut tečeš, pa 1 minuto hodeš, pa 5 minut tečeš in tako naprej, koliko ponovitev in tako naprej, je dobilo spet tek eno novo dimenzijo. S tem sem začela izboljšovati svoj čas, daljšala sem kilometre, nisem trpela pa ure skupaj, ampak sem rekla, daj še to minuto stisn, pa boš pa minutko hodila. In s tem sem začela napredvati. Tako da brez ure si sploh ne predstavljam iti več teč. Enostavno je en moj nov oseben trener v življenju. Veste, kaj mi je pa najbolj všeč na uri? Prvič, ko sem jo uporabila, je bilo v Egiptu med kajtanjem. In jaz sem lepo dala pas za utrip na sebe, uro, sem šla kajtat. In ko sem prišla domov, se je vse lepo prenesel na računalnik. In v tistem trenutku sem videla celo mojo zarisano pot, kje točno po morju sem vozila, koliko kilometrov sem prevozila, kakšen srčen utrip sem imela in tako naprej. Tako da tudi zdaj, kamorkoli grem, recimo danes sem tukaj na Bledu, sem pogledala na Garmin Connect, kakšno lušno, približno 6-kilometrsko pot okoli jezera, sem jo našla, pot sem si naložila lepo uro, tako da zdaj, takoj, ko mi končamo, cek, cek, vklopam in me bo vodila pot okoli jezera. Točno mi bo napisal, koliko imam kilometrov, kje se nahajam in tako naprej. Zadnjič se mi je zgodil, recimo, smo šla z možem teč okoli Cerkniškega jezera, da sva srečala medveda, sem takoj zaznačila, kje je bil, tja ne grem več. Tako da GPS na uri mi zelo prav pride, prvi zato, da vem, koliko kilometrov sem pretekla, tudi če se znajdem nekje, kjer pač ne poznam okolice, rečem, aha, po 3 kilometrih ali pa 4 se obrnem in grem lahko nazaj po isti poti, ali pa celo dam ukaz, vodi me do avtomobila in me lahko Garmin po čisto drugi poti pripelje do avta in naredi me ta ključen krok, tako da je res uporaben tudi z tega vidika. Ne? Očetu mojem bi ga dala pa zato, da bi si zaznačil, kaj kakšna goba raste, ker tudi to se da po gozdu delati. Tako da GPS je meni osebno ena boljših stvari na tej uri. Jaz bi Garmina priporočala res čisto vsem, ki se želijo ukvarjati s rekreacijo, sploh takim kot sem jaz, ki nam tek nikoli ni bil najljubši šport, ampak odkar imam enega tazga osebnega motivatorja in trenerja, me je začel to bolj gnati, bolj zanimati in boljše rezultate dosegam. Tako da, če jaz lahko, potem sem prepričana, da bo tudi vam fajn, ker jaz nisem po naravi tekač. Ampak zdaj pa moram reči, da kako mi čakam vsakeč, da ga tečete.